I declare the World Championship 2012 Division 1 Group A open. Zdaj prihaja slovenska reprezentanca. Samo Luči gol! Žiga Jeglič je zadel! No, morda tokrat Pajić na drugo stran. Je gol! Kakšen začetek! Kapetan! Tomaš Rožigar! Na koncu smo vsem se zbrali in pokazali srce ter zmaga tekme. Kovačević, Kranc, Kranc, gol! Aleš Kranc, 3-2! Očitno me hoče imeti skozi nekako pripravljenega pod visoko napetostjo, tako da ne bi slučajno zaspal. Če sedaj kapetan Koh ne zadane, zmaga za Japonsko in konec tekme. Robar in Gregorc, Blaž Gregorc, kako se bo odločil za strel? Za strel in za gol, Blaž Gregorc! Za gol za 2-0! Odlično! Sedaj lahko rečem, da smo Mađare nekoliko namađarili. Včeraj so mi že povedali, da je to bila danes stota tekma Ljubljana, tako da ja, še to bolj posebna zmaga. No. Bomo imeli še en razlog več za veselitve. Prihodnje leto torej Slovenija in Avstrija znova med elito, prvenstvo tako kot letos na Švedskem in na Finskem. Gregor čaka na modri liniji, Tičar Brvata, gol! In prvič danes vodimo! Slovenija! Elita je potrjena, štempilka je na listu papirja in pišemo prvi uspeh risov proti ukrajinski zbrani vrsti. Okay. Ja, izredno lepo, cela dvorana je glasna. Lepo je biti Sloven danes. Dobar, čestitamo ti ob tvoje elekcijne vrsti, odigrati tekmi za slovensko kokensko reprezentanco, kar je absolutni slovenski rekord. Dame in gospodje, no, lepa priložnost zdaj za Slovenijo, gol! Hvala lepa, lahko rečemo za tole darilo. Odmeva zdaj konec tekme! Konec! Zmaga Slovenije s 3-2! Padla je tudi Avstrija, 100-stotni skupiček. Slovenci so zmagali na vseh tekmah na tem svetovnem prvenstvu. I declare the World Championship Division 1 Group A 2012 closed.